Pri zastiranju z lesnimi sekanci, pa tudi z starimi grobimi zastirkami, pa vam bom zdaj tudi povedal eno tako skrivnost. Nikoli ne pokosite trave, preden boste šli zastirati. Lep rastoč pozdrav, Daniel Motalni iz ekipe Naj raste z vami. Danes se nahajam tukaj na eni urbani parceli, ki je velika približno 500 kvadratnih metrov, na kateri se je stranka odločila, da bo to zaraščeno dvorišče spremenila v en ekološki otok. Tukaj imamo zdaj res eno tako lepo priložnost, da vam pokažemo, kako lahko tudi v urbanih območjih s pomočjo celostnega načrtovanja spremenimo parcelo v en ekološki raj, grajen po vzoru gozdnega roba, ki je najbolj produktiven del ekosistemov v Sloveniji. V tem trenutku lahko vidite, da je dvorišče precej v surovem stanju. Tukaj za mano se nahaja stara pergola oziroma te stare brajde, ki jih bomo odstranili. Zdaj v bistvu pripravljamo teren, da ga bomo potem zasipali za 30 cm debelo plastjo lesnih sekancov, ki bodo poskrbeli, da se bojo pod njimi začela tvoriti prava gozna tla, v katera bomo pol kasneje posadili tudi različno drevje, grmičevje in to dvorišče spremenili v pravi ekološki raj. Kot lahko vidite tukaj za mano, smo že aktivno začeli s procesom čiščenja dvorišča. Najprej smo torej odstranili elemente, ki jih ne bomo potrebovali, zato da si očistimo površino, da bomo potem tudi lažje zastirali. Zdaj smo očistili parcelo elementov, ki jih ne bomo potrebovali. Za mano pa že lahko vidite, da prihaja prva prikolica lesnih sekancov, s katerimi bomo zastrli celotno površino tega dvorišča. Vhod v dvorišče, kot lahko vidite, je kar malo ozek, tako da upam, da bojo uspeli spraviti traktorsko prikolico z lesnimi sekanci notri v dvorišče. Sreči jim je res uspelo notri priti. No, tako, prvih 25 kubikov lesnih sekancov je že bilo pripeljanih, smo jih že tudi malo razporedili, tako da dobimo malo občutek, kako bo ta zastirka delovala oziroma zgledala. Pa se zdaj tukaj kar poglejmo. Kot lahko vidite, je ta zastirka precej debela. Mi smo se odločili za debelino 30 cm, 30 do 35 cm, ker se bo to seveda skozi čas usedlo, pa bo potem tvorilo enih 15 cm debelo plast zastirke, ki pa je potem res odlična za nastajanje gozdnih tal. Zdaj, kot lahko vidite tukaj, je vmes ogromno nekih zelenih delcev, predvsem so to smreke. To je tudi priporočljivo, da je nekaj dušičnega materiala noter, ni se pa potrebno sekirati, da bojo te iglice zakisale tla, zaradi tega, ker mi sekancov seveda ne bomo mešali s tlemi, da bi povzročili to reakcijo. Ti sekanci so zgolj kot zastirka, torej zaščita za tla, ki bo omogočala nastajanje glivično dominiranih tal, ki jih pa obožuje sadno drevje. Jaz vam priporočam, če boste se odločili za preobrazbo dvorišča, da premislite tudi v uporabi lesnih sekancov, ker so res dolgoročna naložba, ki vam lahko omogoči večjo produktivnost na vaših urbanih površinah. Ko bi vedeli, kako to diši, ne? To je, kot da bi... Wow. Kot sirup iz smrekovih vršičkov, res dobro diši. In to res obožujem pri teh zastirkah iz lesnih sekancov, da res tako lepo dišijo in skozi čas začnejo res tvoriti taka črna gozna tla, ki res
ne vem, kako bi drugače pisal, res dišijo po tistem pragozdu. Ti sekanci so ostanki različnih dreves, nekatera so rasle tudi po 100 let in več. In zdaj si vi predstavljate, da je to ena res taka skoncentrirana sončna svetloba, ki se bo zdaj začela sprošati v tla. In tudi ni zaradi tega nobenega presenečenja, da se bodo tla pod temi lesnimi sekanci začela oživljati in da bodo res nastala kakovostna gozdna tla, ki bodo omogočala, da bodo naša sadna drevesa pa grmovnice res lepo uspevale, brez nekega dodatnega zalivanja, gnojenja in neke odvečne skrbi s pesticidi, herbicidi in podobno. Zdaj pa že čas za drugo rundo lesnih sekancov in komaj čakam, da bo celo dvorišče zastrto, da vam lahko pokažem končni rezultat. Poglejte, kakšna regenerativna energija pada iz prikolice. Obožujem lesne sekance. Pri zastiranju z lesnimi sekanci, pa tudi z starimi grobimi zastirkami, pa vam bom zdaj tudi povedal eno tako skrivnost. Nikoli ne pokosite trave, preden boste šli zastirati. Ta visoka trava, ko jo poležemo, bo prej umrla, pa odmrla, kot pa če jo porežemo. Ker če jo porežemo, bojo prek teh sekancov našli novi poganki v prostor in bojo prišli do svetlobe in nam bojo prerasli te sekance oziroma tudi kakve druge grobe zastirke. Če pa bomo te trave samo položili, pa te ne bojo prišle do svetlobe, bojo začele gnit in bo ta gnaloba prišla tudi do korenin in bojo na tak način odmrle, mi pa ne bomo imeli potem problemov z ponovno zaraščeno površino. Ja, tak, polovica lesnih sekancov je že pripeljanih, mojstri še nam pripeljajo zdaj še en kup, pol bomo pa z strojem najprej razpotegnili to površino in potem še dodatno pripeljali še naslednja dva kupa in s tem zaključili to 150 kubikov veliko avanturo na dvorišču. Kot lahko vidite, za mano delo poteka v polnem zanosu. Z traktorom zadaj mi zvihajo oziroma razporejajo lesne sekance, zadaj za mano pa mojster razžaguje drevo, ki smo ga prej podrli. To drevo bomo samo razžagali, ga pustili na površini, prek njega povrgli lesne sekance in na tak način poskrbeli, da nimamo odvečnih težav z odvažanjem organske mase stran iz te posesti. Hkrati pa si s tem omogočimo, da bo ta organska masa potem služila za rodovitnost tal, ki bodo nastajala pod temi lesnimi sekanci. Dvorišče je že na 3/4 zastrto. Čakamo še zadnji dve prikolici oziroma zadnjih 50 kubikov lesnih sekancov. Zdaj pa ni več poti nazaj. Zdaj pa še samo v smeri trajnostnih ekosistemov. Tak, zdaj še pa res zadnji koraki, samo zravnamo površino in smo gotovi. Zdaj čist na koncu, ko pa smo že zastrli skoraj celo dvorišče, pa smo našli še eno ful fajno presenečenje in to je v bistvu star vodnjak, v katerem se še vedno nahaja voda, zato ga bomo tudi vključili v koncept celotnega gozdnega vrta na tem dvorišču in na tak način poskrbeli, da bomo imeli še en dodaten vodni element, ki bo prostoru dal posebno energijo. Tako pa smo končali z zastiranjem tega dvorišča. Če vas zanima, kako ga bomo preobrazili v en lep gozdni vrt, vam priporočam, da se prijavite na YouTube kanal Naj raste. V komentarjih spodaj pa napišite, kaj ste se naučili v tem videu in kaj bi se radi v naslednjih. Če pa bi radi tudi na svojem dvorišču ustvarili gozdni vrt in s tem poskrbeli za lastno samooskrbo, obiščite spletno stran www.najraste.si
in se pozanimajte, kdo smo, kaj delamo in kako lahko sodelujemo. Lep pozdrav in naj raste!